Lepo pozdravljeni v naši knjižnici. Knjižnica je informacijsko, kulturno, izobraževalno in družabno središče kraja. Daje nam predvsem različne informacije, nas medsebojno povezuje ter kulturno izobražuje. V Sloveniji poznamo več vrst knjižnic. Nacionalne, visokošolske in univerzitetne, specialne, splošne in pa šolske. Največja knjižnica v Sloveniji je Narodna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani, tako imenovana NUK, ki hrani, posreduje, zbira in posreduje slovensko pisno kulturno dediščino. Bistvena naloga NUK-a je torej, da zbira, obdeluje in hrani temeljno nacionalno zbirko vsega knjižničnega gradiva v slovenskem jeziku o Sloveniji in Slovencih. Naša knjižnica pa je splošna knjižnica. Pri nas zbiramo, urejamo knjižnične zbirke, gradivo posredujemo uporabnikom, zagotavljamo dostop do knjižničnih podatkovnih baz, elektronskih publikacij, izdelujemo knjižnične kataloge in podatkovne zbirke. Prav tako zbiramo in obdelujemo ter hranimo domoznansko gradivo, spodbujamo bralno kulturo tako za najmlajše, mlade in pa odrasle. Organiziramo razne kulturne prireditve, potopise, psihološke večere, gledališke predstave in tako naprej. Knjižnica ima okoli 130 tisoč enot knjižničnega gradiva. Sem spadajo razne knjige, časopisi, DVD-ji, CD-ji in tako naprej. Naša knjižnica šteje približno 6600 članov. Vsak, ki se pri nas vpiše, dobi člansko izkaznico. Vsi mladi, vi in pa brezposelni imate brezplačno članstvo pri nas zagotovljeno. Poleg gradiva vam pri nas nudimo tudi kakovostno preživljanje prostega časa, brezplačen dostop do interneta v vseh enotah in do nekaterih podatkovnih baz. Prav tako pa lahko pri nas brezplačno obiskujete razne prireditve, kot so na primer potopisi, literarni večeri, pogovorni večeri, ure pravljic, ustvarjalne delavnice in pa pomoč pri iskanju gradiva in raznih informacij. Za vas tako v tem času epidemije pripravljamo razne video vsebine preko YouTube kanala, ki jih lahko si ogledate vsak dan znova. Prav tako pa se odvijajo pri nas razne prireditve, ne v tem času, ampak upamo, da bo čim prej boljše. Pri nas pripravljamo razne bralne značke, od najmlajših do odraslih, tako da vas na tem mestu že povabim, da skupaj z nami berete. Prav tako lahko pri nas ponavadi obiskujete ure pravljic, literarne večere, potopisna predavanja, gledališke predstave, matineje za otroke, obiščete lahko tudi v večernih urah kino in pa razstave. Knjižnično gradivo je v naši knjižnici postavljeno v prostem pristopu, kar pomeni, da imajo uporabniki prost pristop do knjig, da si jih lahko sami izbirajo in so postavljeno po UDK sistemu. To pomeni od 0 do 9. Tukaj smo v otroškem oddelku, to je za naše najmlajše. Knjigice so opremljene z oznako C, zadaj etiketa in pa seveda velika tiskane črke, ki so označene z rdečo piko. Tako jih boste prepoznali. Oznaka C pomeni, da so to knjige za naše najmlajše, predšolske otroke in prvo triado. Potem so knjige označene pod P, to so otroci nad 10 let, to je druga triada, in pa mladinska. Oznaka M pomeni, da so otroci tretje triade in potem naprej še starejši otroci, mogoče dijaki. Potem gremo lahko naprej. So označene tudi ostale knjige in sicer leposlovje od domačih novel, dramatike, pesništva, kot romani domači, tuji, kriminalke, fantazijski romani, biografski romani in zgodovinski, tuji in tako kot domači. Uporabniki naši lahko tudi posedijo v naši čitalnici, vendar v tem času epidemije seveda ni dovoljeno listanje po časopisih, tako da imamo zdaj zaprto in upamo, da bo to čim prej malo drugače. Časopisi si prav tako lahko sposodijo pri nas za en teden, to je malo manjši izposojevalni rok. V nasprotnem primeru pa seveda, če pravočasno knjig ne vrnete,
vas čaka doma v nabiralnikih nekakšen naš opomin, ampak upamo, da tega ni dosti. Pa poglejmo, kaj se skriva v zgornjem nadstropju naše knjižnice. Tukaj najdemo strokovno gradivo, ki je postavljeno prav tako po UDK sistemu od 0 do 9. To vam posebej ne bom razlagala, lahko pridete v knjižnico in si sami to pogledate, če pa kdaj kaj potrebujete od strokovnega gradiva, pa smo mi knjižničarke zato tukaj, da vam pomagamo. Tukaj od zadaj vidite omare, kjer je shranjeno domoznansko gradivo. Domoznansko gradivo pa pomeni, da imamo shranjeno v omarah gradivo o našem kraju. Naša knjižnica v Šmarju ima tudi svoje enote v Početrtku, Kozjem, Bistrici v Psotli in Lesičnem. Pri nas si lahko uporabniki izposojate in podaljšujete gradivo preko COBIS sistema. Prav tako obstaja M-COBIS, ki si ga lahko brezplačno nanesete na vaš telefon. V knjižnici imate možnost izposoje e-bralnika. Knjige lahko berete preko sistema Biblos. Na novo pa smo v knjižnici uvedli izposojo audio knjig. To je mobilna aplikacija za prenos audio knjig, kar pomeni za tiste, ki imate hiter tempo življenja, lahko knjige poslušate kar v avtomobilu. K našem javnem zavodu knjižnici spada še naš kulturni dom. Tole je naša kinodvorana, kjer se odvijajo razne gledališke predstave, otroške matineje in pa ob večerih kinopredstave, tako za otroke in odrasle. Prav tako pa imamo v našem kulturnem domu še spodnjo dvorano, ki je razstaviščni prostor in pa k našem zavodu spada tudi muzej baroka. Projekt Rastem s knjigo se je začel že leta 2010-2011 in vsako leto javna agencija za knjigo izbere knjigo, ki je primerna za sedmošolce. Letos so izbrali knjigo Mate Dolenca, Kako dolg je čas. S projektom Rastem s knjigo skušamo sedmošolce oziroma šolarje motivirati za branje slovenskega mladinskega leposlovja in pa skušamo jih spodbuditi k obiskovanju splošne knjižnice. Vsako leto projekt Rastem s knjigo pripeljemo k nam v knjižnico. Letos je zaradi epidemije to nemogoče, saj se ne smemo družiti v večjih skupinah. Upamo, da bo čim prej tega konec in da bomo spet lahko sedeli v tej naši dvorani in si ogledali skupno filmček, ki ga je za vas pripravila javna agencija za knjigo. Pa poglejmo, kaj pravi filmček letos o tej knjigi. Naprej opozarjam, da bo to nespodobna zgodba. Berete jo na lastno odgovornost. Kaj bereš? Knjigo Mate Dolenca, Kako dolg je čas. Kako pa je dolg čas? Ja, ne vem, trenutno jo berem. A lahko poslušam? Seveda, kar usedite tukaj zraven. Doma jo berite po noči pod kovtrom z baterijo, tako kot smo mi nekoč v davnih časih pod kovtrom brali Vinetuja. V šoli jo berite pod klopjo, tako da jo držite na kolenih. Vendar je za takšno branje potrebne dosti spretnosti in dobri refleksi. Ampak zdaj o sovi, ki se je nespodobno vedla, kar ne pritiče sovi, ki velja za modro ptico. Od kdaj so pa sove modre? Ja, so, pametne so, to je sova pomenka za modre. Aha, čakaj malo. Ja, kaj pa ti? Čakaj. Ti modre sove. Dej no, jaz zares nisem mislila tako. Povedala sem ti, sove so modre kot pametne. Poslušale bojo. Resno? Ja, desno, ja. Kdo si rekla, da je to napisal? Mate Dolenc, tak ful kul pisatelj, živi na robu gozda, pa potaplja se, pa ful ima rad živali. Wow. Čak, dej ti bom pokazala, no. Najbrž je ta knjiga res malo
usmerjena v opozarjanje človeka, zlasti pa otroka, da se ne bo razvil v nekega brezčutnega psihopata, ampak sočutnega človeka, tudi ko bo odrasel, ki bo znal razumeti naravo in svet in življenje okrog njega. Skratka, nekaj bi rad dal otroku, ne samo zabavo, pa tudi ne ravno poduk, da bi bil prav poučen. Literatura pač to nudi in jaz sem si to zbral za moj metje opozarjanja otrok na življenjske resničnosti. Stani, bari, bulu, klarinet imaš. O, hvala. Počakaj me do večera, prav, ampak res počakaj. No, če ni drugega, bom pa to, si je rekla in še malo odpila. Seveda ni imela pojma, da je kupila. Zakaj pa bereš brez mene? Saj sva rekla, da me počakaš. Bolje zanimiv, pa se nisem toliko prebrala. Saj sem ti rekel, da sva... Ja, lej, no, se ti bom povedala. Lej, v bistvu se ni zgodil veliko. Dej, vse se pa ti lahko povem. Nikjer ni bilo noč hrane, ker je bilo v gozdu ful težko najdeti hrano. In na koncu je na nekem parkirišču v košu našla smeti in zraven njega sladko. Jaz sem tudi lačen. Dobar, no, pa treba jesti. A misliš, da je pisateljček kdaj videl sobo? Ali si je to izmislil? Ja. Ja, po moje ja. A ti jo še nisi? Ne, nisem še. Potem ti jo pa pokažem. Oh, hudo!